Hajde. Kako je drugačna kolica? A ne? Evo, kam pa naredili zdaj? V teh časih. Hvala. Kak nam lahko kvantni kreator pomaga tlele? S te godle? V bistvu, kaj je kvantni kreator? Kvantni kreator je v bistvu človek, ki v prvi vrsti obvladuje sebe, svoje čustva, svoje strahove. Zadnjič sem videla eno super slikco, ki je tako, vojaki so šli čez eno polje in en vojak je imel osla na hrbtu, ne, in je tako pisal, da ga ne nosi zatega, ker bi ga imel pač to krat, ampak zatega, ker se sprehajajo skozi minsko polje. Ne, in če bi pač ta osel stopil na mino, bi vse skup dvignil v zrak, kar je v bistvu metafora, da je treba imeti svoj um pod kontrolo, v bistvu treba imeti ta opičji um, ta v bistvu negativen, nergaški glas, ego glas je treba imeti pač pod kontrolo, ker če ne, bomo lahko ali zmrznali v danem trenutku, ki bi zahteval akcijo, ali se pač ustrašili. Glede na to, kar se napoveduje, kar v bistvu lahko tudi sami seštejemo, ena plus ena, ne, v bistvu čist, in smo vsi mi love vizionari, ne, če pogledamo, danes... Bombica! sem vedela, da prehaja, vizionarsko sem čutila, da prehaja. Viš kaj, po moje je pa to, da moramo zdaj začeti pozitivno sporočila dajati. Jebeš ti to, kaj prehaja, no? Mi moramo svoje si naresti. Ja, mislim, svoje imeti, rabimo definitivno upanje, rabimo ohraniti upanje, to je zdaj ful pomemben, da pač verjamemo, da bomo zmogli. In da pač, ampak tako, po eni strani si pa tudi tako ful se usmerjamo na to, kaj bo, ne. Mi tudi dostkrat me prešine v končni fazi, kaj pa zdaj, tukaj in zdaj, jaz sem zdaj tukaj, kako se jaz počutam, a sem v svojih občutkih sploh, ali sem nekje v glavi, ne, tako pač, kakor sem začela to, ne, ampak res je ful pomemben, da smo v tem trenutku, da tudi kada recimo tako, ko se zalotimo, ne vem, pa če se tudi zalotam čez dana, ne, ko se pripravljaš, ne vem, na neke scenarije, na neke stvari, ki se nam obetajo, pa te pač hoče zaskrbeti, ne, ker v bistvu smo v situaciji, ki je vse kocke so, mislim, vse domine so padle, vse karte so se premešale, kaj bo naprej dejansko, v resnici nihče ne ve, a ne. Vse, kar rabimo vedeti, je pa kako preživeti, ne. Kaj, kako bomo jedli, pa pil, pa to, ne. Ampak zato pa pravim, ne, da ni tako važen sam to, kaj bomo imeli takrat pa roki, kako bomo... Važen je tudi, ali pa ne vem, tudi na obdobje, joj, se bo enkrat, bo ta nova zemlja, ta novi svet. V končni fazi, kaj pa zdaj, a ne? Sej, mi smo v bistvu... Kaj pa ta trenutek, a ne? ...postavljavci, pa tudi, ja, ta trenutek v smislu... Zdaj, no to. ...postavljamo, smo kreatori, kvantni kreatori te nove zemlje, ampak v končni fazi, dokjer jo bomo pripeljali, noben od nas ne bo zdaj 100 let, pač srečni bomo, če bomo uspeli videti par trenutkov tega, recimo, kako bo ta nova zemlja izgledala, ampak vsem, kakorkoli bo, mi smo živeli smo v neki stabilnosti, v neki gotovosti, zdaj smo v totalni negotovosti, v totalnem kaosu in zdaj se spet fokusiramo na neko gotovost, na neko lepoto, ki bo prišla. Ja, se je super, da imamo vizijo pa upanje na to, ampak še bolj pomemben je ta trenutek zdaj, kako bomo mi v tem času se počutili, kako bomo živeli, s kom bomo obdani, kakšne prizore bomo gledali okrog sebe, ne vem, kakšne izkušnje bomo imeli. Tudi ne nazadnje, tudi težke izkušnje pač so lahko, če jih pač znaš nekako predelati, predihati, so lahko zelo, zelo, zelo lepe. Ker v bistvu v končni fazi edin težke, čez težke izkušnje se učimo. Težke izkušnje so edini učitelji in v bistvu, če bomo znali čez te težke, lekcija je, da bomo v teh težkih izkušnjah ostali v zdaj. Evo, to naj bo tudi to. Zdaj! Nikaj ne vidimo! Zdaj!
Kakšne matere, norci, norci, norci. Kaj je to?